Pozdravljeni! Povedala vam bom slovensko ljudsko pravljico Mojca Pokrajculja. Nekoč je živela deklica po imenu Mojca Pokrajculja. Pometala je pred svojo hiško in si pela pesmico. Moja hiška, hrastova šiška, luknjica pri luknjici. Moja sreča, strgana vreča, dobre volje me drži. Je pometala in med smetmi našla krajcarček. In za ta krajcarček si je kupila piskrček. Ko se je zvečer znočilo, je zlezla ven, legla in zaspala. Kmalu pa je potrkalo na vrata. Kdo je? Je vprašala Mojca Pokrajculja. Mojca Pokrajculja, jaz sem lisica, lepo te prosim, odpri mi vrata. Zunaj je mraz, burja piha in jaz, lisica, zmrznem, če me ne vzameš k sebi. Ampak Mojca Pokrajculja ni bila pripravljena kar vsakega vzeti k sebi in je najprej vprašala: povej mi, kaj znaš, če želiš, da te spustim noter. In lisica je rekla: šivilja sem, lepo te prosim, spusti me k sebi. Pa pridi, je rekla Mojca. Legli sta in kmalu zaspali. Pa je čez čas spet potrkalo. Kdo je pa zdaj? Je vprašala Mojca. Mojca Pokrajculja, jaz sem volk, zmrzujem, zunaj piha burja in slana pada, joj, kako je mrzlo, prosim, vzemi me k sebi. Povej, kaj znaš, je rekla Mojca. Mesar sem, lepo te prosim, spusti me noter. Pa pridi, je bila zadovoljna Mojca. In tudi volk je smel leči k Mojci in lisici. Zatisnili so oči in zaspali. Kmalu pa je spet trkalo na vrata. Kdo trka sredi noči? Je vprašala Mojca. Jaz sem Mojca, lepo te prosim, spusti me k sebi, zunaj je tako mraz. Ja, kdo pa si in kaj znaš? Medved sem in izučen čevljar, lepo te prosim, odpri vrata, Mojca. No, pa pridi tudi ti, je rekla Mojca. In k sebi so vzeli še medveda. Zaprli so oči in kmalu zaspali. Čez čas pa je spet trkalo. Mojca je bila že pošteno tegotna. Je rekla: pa kdo nas budi sredi noči? Jaz sem Mojca Pokrajculja, jaz drobni zajček, tako je mrzlo zunaj, tačke imam še čisto ledene, prosim, vzemi me k sebi. Ja, najprej povej, kaj znaš, je rekla Mojca. Ja, šivati znam, kot krojač, prosim, vzemi me k sebi. In Mojca je k sebi spustila še zajčka. Kmalu so zaspali. Čez čas pa je spet potrkalo. No, zdaj imam pa tega že dovolj, je rekla Mojca. Ali ne bo miru to noč? Kdo je zdaj? Mojca Pokrajculja, jaz sem srnjak, lepo te prosim, spusti me noter, zunaj je tako mrzlo, veter brije, lepo te prosim, spusti me k sebi. Najprej povej, kaj znaš, je rekla Mojca. Drvar sem, drvar. No, pa pridi, je rekla. In tako je tudi srnjak prišel v piskrček. Zatisnili so oči in zaspali. In potem so spali vse do jutra. Zjutraj pa je Mojca vsem odredila delo. Volku je naročila, naj poskrbi za večerjo. Poleg tega je volk našel še 3 panje medu. Zaklal jih je, jih otrebil in očistil med in ga spravil v lonček. Mojca Pokrajculja pa je skrbno shranila v kuhinji. No, zvečer so pojedli in odšli spat. Ponoči pa je lisica začela stokati. Avbe, mene pa trebušček boli, joj. Pa je Mojca Pokrajculja rekla: če te boli trebušček, pa pojdi v kuhinjo in si skuhaj kamilic.
In lisica je šla v kuhinjo, da bi si skuhala čaja. Ko so živali spet zaspale, pa je spet javkala. Ave, kako me trebušček boli, kako me zvija. Toliko časa je jamrala, da ji je Mojca spet rekla, naj si gre kuhat čaja. Pa si ni kuhala čaja, pa tudi po trebuhu jo ni prav nič črvičilo. Lisica je namreč izvohala, kje ima Mojca spravljen med. In je polizala čisto vse, do konca ga je polizala. Potem pa se je vrnila v spalnico in sladko zaspala. Naslednje jutro je Mojca vsem živalim spet odredila delo. Samo lisički je rekla: Tetka, celo noč si jamrala, bila si bolna, no, pa zjutraj poleži, da si malo odpočiješ. In lisica je res zaspala. Ampak kmalu jo je prebudil hrup. V kuhinji so se prepirali. Ti si med polizal, ne, ti si ga, ne, jaz ga nisem, pač pa ti. Mojca je bila huda. Rekla je: Tat je bil gotovo domačin. Hišica je bila trdno zapahnjena, nihče ni mogel skozi vrata. Potem pa se je volk domislil: Veste kaj, nekaj moramo storiti, da operemo krivdo. Predlagam, da poležemo pred piskrčkom. In ko bo posijalo toplo sonce, bo tistemu, ki je med polizal, med pritekal iz gobčka. In res so tako naredili. Ulegli so se na travo tam pred piskrčkom. Eden zraven drugega so legli. In kmalu so zaspali. Vsi, razen lisica. Lisica pa je imela slabo vest. In res, kmalu ji je iz gobčka pritekal med. In ker je lisica zvita, je z medom hitro namazala zajčka, ki je ležal poleg nje. Potem pa je tudi sama prav sladko zaspala. Kmalu pa jo je prebudilo glasno prepiranje. Živali so namreč ugotovile, da je zajček okoli gobčka namazan z medom. In so začeli teči za njim. Ujemite ga, ujemite ga! Ta je bil, ta je med polizal, so vpili in so tekli za njim. In tekli, joj, ubogi zajček je tudi tako tekel, da si je polomil prednje tačke. No, potem je pa le uspel pobegniti. Vse živali so tekle za njim, samo Mojca je ostala pri svojem piskrčku. In še dandanes ima zajček prednje tačke krajše kot zadnje. Niso mu več uspele zrasti.